Ja, z razpletom zagotovo ne moram biti zadovoljen. Zadovoljen sem lahko s tem, da sem dal vse v prvih dveh tretjinah vse od sebe. Karte so se danes močno premešale. Mislim, da kdor je stavil včeraj prej ne videl štartno listo, da je težko zadeval dva, kdo bo sta prva, druga. Žal je naš šport v naravi. Enkrat ima srečo nekdo, drugič drug. Danes so imeli drugi. Ampak jaz, kot sem rekel, grem iz tekme v tekme boljši. Naslednji teden imamo še eno tekmo, eno mesto, ki vodi še v Tokijo. Tako da jaz verjamem, da še zmeri lahko posežem v tem mestu. In danes začnem z mislimi. Jutri se začne svetovni pokal, ampak zadal sem si cilje Tokijo, tako da se nam fokusiral na ta svetovni pokal. Kar se tiče treningov za avto, pravi, da se morajo kolesa vrteti, tudi pri nas se mora mašina vrteti. Tako da že danes popoldne nadaljujem sicer s tem prilagojenim programom, ampak treba še en teden optimistično naprej.